V Ruandi so potrdili več primerov Marburg hemoragične mrzlice, ki močno spominja na ebolo, a je pogosto še bolj smrtonosna. Gre za virusno okužbo, ki vodi do povišane telesne temperature, krvavitev in pogosto tudi odpovedi organov. V sosednji Tanzaniji so zadnje primere zaznali leta 2023, v Ugandi pa leta 2017. In the last few days. V zadnjih dneh smo potrdili okužbo z virusom Marburg. Gre za prvi primer v Ruandi, zaradi katerega smo pravzaprav pričeli testirati tudi druge sumljive primere. Ti so bili potrjeni potem, ko smo v našem laboratoriju opravili testiranje s tehnologijo PCR. Do zdaj smo potrdili 20 primerov in 6 smrti. Tako kot ebola se tudi virus Marburg prenaša med ljudmi s telesnim stikom z okuženo osebo ali preko okužene krvi ter drugih telesnih tekočin. Prvi primer, ki smo ga testirali, je prišel iz ene od univerzitetnih bolnišnic v prestolnici. Šlo je za bolnika, ki so ga spremljali na urgenci in ki se ni odzival na druga zdravljenja. Opravljenih je bilo veliko testov, vključno s testom za virusne bolezni, ki jih je veliko. Ta test je bil pozitiven. Takrat se je začelo iskanje stikov, pri čemer so bili testirani tudi zdravstveni delavci. Pri nekaterih od njih so se že pojavili simptomi in so bili ob testiranju pozitivni. Po podatkih Svetovne zdravstvene organizacije v preteklih izbruhih virusa umrlo od 24 pa se do 88% ljudi, ki so bili potrjeno okuženi. Zato bolezen trenutno ni cepiv ali zdravil, zato se lahko zdravniki le lajšajo simptome in skušajo zaščititi delovanje najpomembnejših organskih sistemov. Ruandske oblasti si zato prizadevajo, da bi izbruh čim prej omejile. Do zdaj smo aktivirali vse svoje mehanizme odzivanja. Sodelujemo z različnimi partnerji in vladnimi institucijami, da bi čim prej zaustavili to širjenje. Prav tako si prizadevamo, da bi rešili življenje ljudi, ki so verjetno že okuženi. Zato se osredotočamo predvsem na sledenje stikov. Virus Marburg je svoje ime dobil po nemškem mestu, kjer so ga v laboratoriju leta 1967 prvič dokumentirali.